Avtomoto avtošoli smo pred zadnjim dejanjem, pred praktičnim delom izpita. Član izpitne komisije, Igor Klobasa, se je predstavil in preveril jasnine dokumente. Se pravi, osebno izkaznico, zdravniško spričevalo, v evidenčnem kartonu vožnje pa je pregledal, če je opisano vse, kar spada pod praktični del učenja v avtošoli. No, vse je v redu, torej gremo lahko v Mazdo po vozniško dovoljenje. Dobro, kar lepo. Se pripravite na vožnjo. Če ne bo navodila, vozite naravno, s levo in desno bom pravočasno povedal pred križišči. Če bi bilo slučajno kakšno vprašanje z smislu vodenja, to vprašajte, bom res težav še enkrat povedal. Ne? Okay. Torej, želim vam srečno in uspešno vožnjo. Postorite vse za varno vožnjo in ko bo primeren trenutek, pridite. Vsi par peti. Vsi prisotni in prisebni, tako je.